Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni znova v oddaji V svetu odrasli. Danes bomo dan namenili mlademu perspektivnemu športniku tekvondoistu in pa seveda posvetili bomo tudi nekaj časa informativnim dnevom. No, kot prvega gosta v moji družbi pa pozdravljam Žigo Zagoranskega, torej tekvondoist, mariborski tekvondoist konec koncev in tudi ne nazadnje še vedno aktualni evropski prvak. Pozdravljen, Žiga. Dobar dan. Najprej tekvando, šport, borilni šport, pravzaprav kaj te je navdušilo za to, da si postal tekvandoist in da se ukvarja zdaj že s tem športom, verjetno že kar nekaj let, ne? Mene je za ta šport navdušil moj oče. Saj je že sam treniral takrat karate v bivši Jugoslaviji. Bil je tudi državni prvak takrat v Jugoslaviji v katah. Nekako zaradi njega sem potem začel trenirati pri 5 letih tekvando. Sem treniral 2 leti, vmes sem pustil tekvando in sem preklopil malo na nogomet. Zaradi sošolca in valjda vsi trenirajo nogomet, zakaj pa še jaz ne bi. Vendar se tam ni šlo zaradi vnetja pet. Ko sem nosil kopačke, me je zelo bolelo in sem potem spet šel nazaj na tekvando in potem kasneje tudi kickboks. Treniraš v športnem centru Barada, ne? Mislim, da je tudi gospod Barada tvoj trener. Tisti, tudi, ki vas popelje na kar nekaj tekmovanj, ki jih je bilo v preteklem letu, pa zdaj kar že nekaj v tem letu. Naslov evropskega prvaka si osvojil. Na Nizozemskem mislim, da si osvojil tudi prvo mesto. Zdaj pred kratkim, ne? Šlo je za odprto evropsko prvenstvo, pa vem, da še en cel kup medalj bronastih in srebrnih je doma, ne? Tekmujem že od samega začetka, odkar sem začel trenirati. Morda ne čisto takoj od prvega dneva, ampak definitivno po kakšnem letu pa sem začel redno hoditi na tekmovanja in začel zbirati medalje. Ampak to ni šlo takoj zdaj. Ja, zdaj pa smo državni, zdaj pa evropski in zdaj ker svetovni, ampak je trajalo nekaj časa, da sem torej prišel do tega evropskega naslova. Je verjetno potrebno vložiti kar veliko truda, ne? Ja, definitivno. Treniram okoli 10-krat na teden. Treniram torej pri športnem centru Barada in imam še tudi svojega fitness trenerja v fit tovarni, to je Andrej Rantaša, ki mi pomaga graditi na fizični moči in pa na torej svetuje mi za prehrano in kako tudi pravilno zbijati kilograme in vse te potrebne zadeve. Je kar, ne, tega predvsej, predvsem pred tekmovanji, ne, vemo, da je takrat potrebno malo shujšati, ne, tako rekoč. Ja, definitivno, ja, torej za to evropsko prvenstvo. Kategorija je bila torej do 56 kilogramov, jaz pa sem na začetku hujšanja tehtal okoli 62 kilogramov, tako da sem moral zbiti 6 kilogramov. In mi je pomagal pri tem Andrej Rantaš, moj trener, in smo zbila kilograme in evo. Kako pa vse to skupaj usklajuješ z šolo? Na zadnje si dijak drugega letnika, srednje ekonomske šole in pa gimnazije v Mariboru. Kako gre z roko v roki? Torej obiskujem ekonomsko srednjo šolo v Mariboru. Imam status športnika, status vrhunskega športnika in moram reči, da mi učitelji dosti krat grejo na roko. Torej za vse zadeve, kaj se tiče športa in tekem in treningov, mi dejansko vedno stopijo na pomoč in mi pomagajo pri šoli in opravičijo vse. Super. In verjetno potem je potrebno njim vrniti nazaj z dobrimi ocenami. Ja, tako se trudimo, ja. Morda kakšno priporočilo iz prve roke vsem drugim športnikom in športnicam, kako torej na nek način tudi biti uspešen v šoli, da gre skozi? Poleg tega, da imate ogromno treningo, ne? Ja, jaz bi rekel, da se moraš v glavi odločiti. Torej, da zdaj pa več dejansko ne bo več nekega žuranja, ne bo več toliko prijateljev, ne bo več toliko časa, ne boš imel. Ampak, če si to res želiš, potem boš vložil ves trud v to in
ti bo uspelo. No. Koliko pa ti še ostane časa, recimo za prijatelje, kako ga izkoristiš, ko ga imaš? Ja, časa je zelo, zelo malo. No. Se trudim usklajevati torej šolo, treninge in prijatelje in tekme in vse skupaj. Ampak ja, časa je dejansko zelo malo. Tu pa tam se odločimo z prijatelji, gremo na kako pijačo, gremo na igrišče. Še vedno rad se zabavam in ne vem, igram druge športe, ne samo za taekwondo in kickboxing. Torej rad grem na igrišče in igram nogomet in košarko, valjda, ne, kot vsak drugi najstnik, verjetno. Dobro. Kako pa zgleda en takšno poprečen tvoj dan? Verjetno, ker celotni teden preživiš nekako tudi v duhu treningov, ne? Ja, torej zjutraj začnem z velikokrat ob 7 zjutraj z treningom, ki ga končam okoli 8:30, na to grem v šolo. Popoldan, ko pridem domov, še vedno delam za šolo, torej kakšna naloga ali si grem učit in tako dalje. Morda kaj doma pomagam pri kakšnih opravilih, torej ne vem, kosilo, perilo in tako dalje. Potem pa spet popoldan trening in je dejansko to. Pride novi dan. Nekone zniva, ne? Dobro, kaj pa cilje in načrti za letošnje leto? Ne? Lani je bilo zelo uspešno, ne? Ta naslov evropskega prvaka, ti med drugim tudi kar veliko verjetno pomeni in boš nekako verjetno v tem nizu želil še nadgraditi. Ne? Torej, glede na to, da sem postal lani evropski prvak, bi letos ta naslov želel ubraniti. Zdaj, če se ne motim, je evropsko prvenstvo že aprila. Tako da se zdaj dejansko nekako še pripravljamo na to evropsko prvenstvo. Bližnje tekme pa so zdaj, torej konec februarja je tekma na Irskem, Irish Open se reče. In tam imam visoka pričakovanja, hočem segati po najboljših mestih. In pa tudi Roma Open, torej eno je kickboxing, eno pa taekwondo. Tako da to sta zdaj prvi dve bližnji tekmi in dejansko neka priprava za evropsko prvenstvo. Bo verjetno še tistih zadnjih tednih, zadnjih dnevih še več treningov, še več osredotočenja ne, na posamezne tekme. Ne? Definitivno. Ja. Dobro. Se pravi, osvojiti najvišja mesta, napredovati, kaj pa dolgoročni cilj, načrt, ki si vidiš recimo? Čez nekaj let. Jaz bi rad še dosti časa tekmoval. Torej tudi v, zdaj sem junior, torej mladinec. Rad bi tekmoval tudi v članski kategoriji in tudi tam osvojiti kakšen naslov evropskega in svetovnega prvaka. Potem pa bi si želel ukvarjati z športom nekako celo življenje. Mislim, zelo rad že zdaj pomagam pri treningih, torej vodim majhne otroke, stare od 5 pa tudi do 14 let. Ne. Torej že prenaša svoje znanje tudi na najmlajše. Ja, ne? Torej vloge trenerja se vidiš. Ja, se Super. Vidim. Ja. Glede na to, da smo na začetku oddaje omenila, da te je za ta šport na duši dejansko tvoj oče, kdo pa je največji motivator, ko potrebuješ? To zagotovo je verjetno potrebna pomoč družine, podpora tudi ne na zadnje. Ne? Ja, oče me zelo podpira, je zelo vesel vsake moje zmage, tudi tja k osebnemu treneru, torej Andreju Rantaši, ga obiskujemo skupaj. Tako da je tudi on dejansko na vsakem koraku z mano in me podpira, navija za mene. In ja, to mi je zelo všečno. Pa tudi mama, no da nam zdaj mame spustil tak ven, tudi mama je zelo srečna in ja. Tudi sestra, ne, verjetno. Tudi sestra, vsi, no, dejansko. Vsi, celotna družina, zagotovo. Še posebej so verjetno veseli ob dobrih rezultatih, ne. Dobro, morda še to, kaj pa pogoji za treninge, ki jih imate? Nasploh v Mariboru vemo, da ste v zadnjih letih, se mi zdi, da ta šport nekako tudi s pomočjo medijev in tako dalje uspeli nekoliko dvigniti, ga nekoliko bolj profilirati v javnosti, promovirati in kaj to prenaša vam mladim? Kakšni so občutki ob tem, kaj opažate? Ja, jaz definitivno vidim neke
vzpone v tem športu, torej, da je ta šport dejansko nekako pridobil na prepoznavnosti. Zdaj vedno več ljudi tudi pozna mene in moje sovrstnike, oziroma soborce, s katerimi treniram skupaj. In ja, sem ponosen na to, vedno več se pojavljamo v medijih, vedno več ljudi sliši za nas in sem vesel. Dobro. Jaz ti želim še veliko uspeha in seveda naj se uresničijo oziroma naj bodo dosežene vse te stopničke, ki si jih zadal. Najlepša hvala. Tako, v nadaljevanju pa se bomo posvetili informativnim dnevom. Nekoliko pobliže bomo spoznali Fakulteto strojništva Univerze v Mariboru. Ostanite z nami. Tako nadaljujemo pa nekako v duhu prihajajočih informativnih dnevov, no ti bodo potekali tudi med drugim na Univerzi v Mariboru, konkretno pa so se mi danes v studio pridružili iz Fakultete za strojništvo Univerze v Mariboru. Tako v moji druži en lep pozdrav vošči rednemu profesorju, doktorju Iztoku Palčiču, sicer tudi prodekano za infrastrukturo in sodelovanje z okoljem na fakulteti. Pozdravljeni. Potem druga je izredna profesorica, doktorica Julija Wollmeier-Wahl. Lepo pozdravljeni. In pa seveda tudi študent podiplomskega študija smeri strojništva Luka Pavlovič. Lepo pozdrav. Torej, še enkrat dobrodošli v našem studiju. Pravzaprav, ja, informativni dnevi so pred vrati, torej z bodočimi vašimi študenti in študentkami se boste na nek način srečali ta petek in soboto. Pa če morda čisto tako za uvod, pravzaprav kaj ponujate, ne? Delujete tako na podiplomskem kot dodiplomskem študiju in sicer v večji meri pa se nekako zdaj v tej smeri zazimate za tiste, ki se bodo upisali torej na dodiplomski. Kaj lahko pričakujejo, katere smeri študija vse ponujate? Tako je, zdaj je seveda fokus na dodiplomskih študijskih programih, ki jih na naši fakulteti kar nekaj in to pomeni tako na visokošolskem strokovnem študiju kot na univerzitetnem študiju. Na visokošolskem strokovnem študiju ponujamo dva študijska programa, tri. Na univerzitetnem pa ponujamo štiri študijske programe, pa najprej naštejem te. Naš osrednji študijski program je seveda študijski program strojništva, k temu pa lahko dodamo še ostale zelo pomembne in atraktivne študijske programe. To so gospodarsko inženjerstvo, smer strojništvo, ki je kombinacija ekonomsko-poslovnih znanj in pa seveda tehniško-inženjerskih znanj. Potem je tukaj študijski program mehatronika, ki pa je kombinacija strojništva, elektrotehnike, informatike, tudi zelo priljubljen študijski program in pa študijski program tehniško varstvo okolja. Če pa zdaj preidem na visokošolske študijske programe, pa strojništvo in mehatronika, ki sem jo že nakratko tudi izpostavil na univerzitetnih, in pa tehnologije tekstilnega oblikovanja. Veliko smeri ste zdaj našteli, veliko programov, se pravi, da izbor je zelo obsežen, marsikaj lahko študentje torej tudi si nekako izberajo in seveda tudi na nek način se prepletajo v vseh teh programih, tudi predmeti. Ne nazadnje, ker imamo med nami tudi študenta, sicer podiplomskega študija, že zakaj ste izbrali to fakulteto? Pri meni je bilo nekako po spletu okoliščin, da sem pristal v Mariboru, sicer sem iz Ljubljane, sem pa pol se za drugo stopnjo, spravo za podiplomski študij, odločil namerno ostati v Mariboru, ker me je pač program več kot zadovoljil. Pač samo strojništvo, na katerem sem jaz, mi je ponujalo vse, kar sem potreboval. Primeril sem ga tudi seveda z ostalimi, v ostalih mestih, pa mislim, da je en izmed boljših programov. Ponuja vsa znanja skupaj z ostalimi projekti, ki jih v okviru fakultete ponujamo. Mislim, da pridobiš znanja potrebno za inženirja, za pravo realno delo v svetu. Če lahko tako rečem, torej izoblikujete inženirke in inženirje. Drži? Tako. Drži in seveda to pomeni, da so pri nas tudi dekleta več kot dobrodošla včasih. Je nekako mišljenje, da naši študijski programi, recimo strojništvo, naš osrednji študijski program, da se k nam dekleta ne vpisujejo, pa sploh ni res, k nam se vpisujejo na vse študijske programe, seveda pa še posebej pa na študijske programe, ki pa jih bo moja kolegica Julija mogoče malo kasneje predstavila. Govoriva o tehnologiji
tekstilskega oblikovanja in pa oblikovanja tekstilnih materialov, drži? Tako je. Torej, na naši fakulteti izvajamo tudi študijski program, gre za visokošolski študijski program tehnologije tekstilnega oblikovanja, ki je v bistvu namenjen dijakom in seveda kasnejšim študentom, ki jih zanima moda, oblikovanje, kreativnost, inovativnost in seveda ne nazadnje tudi potem materiali, sodobni materiali, ki se danes uporabljajo. Sam študijski program se po drugem letniku, se pravi po končanem prvem letniku, razdeli na dve smeri. To je smer materiali in tekstilne tehnologije ter smer oblikovanje in razvoj izdelka. Se mi zdi, da se v zadnjih letih trend nekako nagiba predvsem na takšne smeri, kot jih ponujate na vaše fakultete, ne? Tudi kar se tiče zaposljivosti, ne? Čeprav veliko prevzame mehanizacija in elektrotehnika, ki nam je pač na voljo, ampak vendarle, ne? Tekstilo, kaj pravite? Ja. Tekstil, vseeno moramo vedeti, da danes tekstil ni namenjen samo za pripravo oblačil. To so sodobni materiali, ki se uporabljajo v vseh industrijskih panogah. Mi se tudi zelo veliko ukvarjamo recimo z funkcionalizacijo materialov, s pripravo materialov za medicinske namene ali pa z inteligentnimi tekstiljami, ki pač imajo vgrajene določene senzorske sisteme in omogočajo tudi merjenje najrazličnejših funkcij ali kaj podobnega. Kako je na področju zaposljivosti, če morda ostaneva kar pri vam? Bom rekla, da zaposljivost je. Dobivamo tudi povpraševanje iz podjetij za naš kader, tako da tudi tukaj je povpraševanje. Seveda zagotovo vedno nekako sodelujete z roko v roki tudi na tem, kar povprašuje trg dela, ne? Ja, res je. In če se navežem na to, kar je ravno kar kolegica Julija omenila, pri nas so diplomanti vseh študijskih programov izjemno iskani in zelo zaposljivi. Ali po prvi stopni, ali kasneje po drugi stopni, pravzaprav v obeh primerih. Pogosto se zgodi, da naši študenti že v času študija pričnejo tako ali drugače delati v določenem podjetju, tako da, kar se tega tiče, smo prav gotovo fakulteta, ki za vse naše študijske programe brez kakršnekoli fige v žepu lahko pove, da službe so in tudi v prihajajočem času bo tako. Zdaj pa, kar se tiče pa sodelovanja z gospodarstvom, gospodarstvo je že zdavnaj ugotovilo, da imamo mi za njihove potrebe premalo študentov. In zaradi tega se tudi slovenska proizvodna podjetja močno vključujejo v naš izobraževalni proces na najrazličnejše načine s ponudbo praktičnega usposabljanja, študentskega dela, tem zaključnih nalog, projektnih nalog, z gostujočimi predavatelji v našem izobraževalnem procesu. In tako smo tudi oblikovali en nabor strateških partnerjev naše fakultete. To so podjetja, ki nam pomagajo tudi na drugačne načine, tudi zagotavljajo nam boljše materialne razmere v obliki prenove predavalnic, zraven tega, da nudijo vse to, kar sem prepovedal. Zakaj pa to podjetja počnejo? Ker res težko dobijo kader in je nemogoče čakati na naše diplomante, ker naši diplomanti so razprodani, ko končajo študij in zato se vključujejo že v času študija in seveda tudi nudijo štipendije. In to je tudi v okviru verjetno praktičnega usposabljanja, v okviru projektnega dela, ki ga ponujate na fakulteti. Kar velik obseg tega, ne, imate, recimo, če lahko malo izpostavimo, kateri projekti, kakšne reference potem tudi konec koncev prenašajo vašim študentom in študentkam pri zaposlitvi še dodatno. Zdaj, v splošnem naši študenti izvajajo zelo različne projekte, nekateri so tudi financirani iz strani države, kot je recimo ta razpis po kreativni poti do znanja. Drugi projekti so taki, ki jih pač razpisujemo mi predavatelji. Tretji projekti so taki, kot sem omenil, ki jih razpisujejo podjetja. Imamo pa tudi seveda zelo zanimive študentske projekte in o enem bo prav gotovo Luka zdaj v nadaljevanju kaj povedal. To je Formula Student. Tako, pri Formuli Študent smo pač največji inženirski projekt v Sloveniji. Cilj projekta je, da
pač študentje in samo študentje izdelamo, zapravo skonstruiramo in na koncu izdelamo formulo, s katero se doležimo tekmovanj. Namen projekta je, da pridobimo dodatna znanja, ki so komplementarna tistim, ki dobimo na fakulteti, torej da, da se že malo izobrazimo za, za svet, da lahko pridobimo znanja, kompetence, ki potem pomagajo pri pridobitvi zaposlitve, ki so realna znanja, ki jih pač podjetja potrebujejo. V sklopu projekta se tudi povežemo z različnimi podjetji, s katerimi sodelujemo in potem tam tudi lahko najdemo zaposlitev oziroma nadaljno sodelujemo z njimi tudi po končanem študiju. Ker je gospod Palčič prej omenil, ne, da veliko posveča pozornosti sodelovanja torej študentom in bodočim delodajalcem oziroma tistim, ki potrebujejo kader. Kakšne so to vaše vtisi konkretno? Jaz mislim, da je to sodelovanje poteka zelo dobro, pač kot je omenil gospod Palčič, da se, zelo, da si podjetje tega želijo. Želijo si seveda najboljši možen kader za njih kot vsako podjetje, zato tudi pač nekatera sodeluje ali z fakulteto ali pač z našim projektom ali prek katerih drugih projektov, ker tako vejo, mogoče če pri kakšnem pokreativni poti do znanja projektov sodelujejo z nekaterimi študenti, ugotovijo, kdo je mogoče primeren za njih, kdo ima primerna znanja ali pa pač s formulo študent, kdo ima primerno samoiniciativnost, da si želi nekaj več, nekaj dodatnega znanja in pač taki študenti so ponavadi zaželjeni. Tako da to pri tem si fakulteta in pač podjetja zelo pomagajo. Kakšno je še sodelovanje z gospodarstvom, če smo konkretne? Na vaši smeri, torej, kar se zadeva tehnologije tekstilnega oblikovanja? Torej, tukaj so v bistvu različni projekti, kar se tiče oblikovanja, se pravi, študenti svoje kreacije potem tudi predstavijo na najrazličnejših dogodkih, to je recimo razne razstave ali pa tudi modne revije. Zanimivo je sodelovanje, ki ga imajo s Pokrajinskim muzejem v Mariboru, ker vsako leto tudi v mesecu mode tudi pripravijo modno revijo. Drugače pa z področja materialov pa so tudi zelo zanimive, zelo zanimivi projekti, kjer smo, kjer sodelujemo, kot sem omenila tudi na področju higienskih in pa medicinskih materialov in pa v zadnjem času tudi se veliko ukvarjamo z recikliranjem tekstilnih odpadkov. Morda še ob tej priložnosti poziv, zakaj naj obiščejo vašo fakulteto, torej 14. in 15. februarja in ne nazadnje tudi na nek način se odločijo za svojo nadaljno pot izobraževanja in ne nazadnje potem tudi za poklic. Ja, jaz mislim, da če si izbere, oziroma pripričan sem, da če izberejo našo fakulteto, bojo izbrali prav gotovo vrhunsko fakulteto, eno najboljših na univerzi v Mariboru, tako v smislu izobraževanja, strokovnega dela, znanstvenega dela smo prav gotovo pri vrhu. Predvsem pa je pomembno, mislim, da smo mi zelo, zelo prijazni do študentov. Mi imamo kar veliko študentov, še enkrat poudarjam, manj kot bi si gospodarstvo želelo. In kljub temu, da imamo veliko študentov, se trudimo zadovoljiti čim več njihovih želja, smo fleksibilni, odzivni. Upam, da bo lahko Luka še mogoče kaj na to temo tudi povedal. Res se trudimo. O tej zaposljivosti pa smo že toliko govorili, da prav gotovo je tudi to en faktor, ko se odločaš. Najbolj pomembno pa je, da si radoveden, da te zanima tehnika, zraven tehnike, če te zanimajo še kakšna druga znanja, vezana na okolje, ekonomijo, računalništvo, imamo te interdisciplinarne študijske programe, tako da smo tudi raznoliki in lahko se marsikdo najde pri nas. Torej zagotovo delodajalci potrebujejo takšne kadre, ne? Ja, jaz se zagotovo se strinjam s tem, se pravi, da če ima študent željo, je na fakulteti dovolj sredstev in dovolj pripravljenosti pač za dosego tega. To, tega ni nobenega dvoma. Samo študent mora pokazati pripravljenost, neko radovednost in pač bo dobil vso znanje, ki ga potrebuje in še več. Še morda vi? Ja, se pravi, kot je že profesor Palčič rekel, nabor je velik, torej veliko stvari je, če so dijaki, torej imajo, so kreativni, jih zanimajo nova znanja, tako da mislim, da... Ni kaj odlašati. Ni kaj odlašati, ja. So dobrodošli pri nas. Dobro.
Hvala za vaš čas in seveda veliko uspeha vam želimo, seveda, da boste na nek način napolnili vaše klopi in seveda še naprej nizali dobre in uspešne profile. Hvala in hvala za povabilo v oddajo. Hvala. Tako, hvala tudi vam, drage gledalke in gledalci, da ste bili torej z nami še v eni oddaji v svetu odraslih. Znova bomo z vami prihodnji ponedeljek ob 18. Bodite lepo in lahko noč.